Pot do zmage ni nikoli enostavna. Nenehno nas preizkuša z usponi in padci. Ampak vedno znova najdemo moč, ker nam ob strani stojijo tisti, ki verjamejo v nas. In mi smo z vami. Vsak dan, vsak trenutek. Za zdravje, za zmage. Triglav zdravje, vaš partner za zdravje in ponosni sponzor slovenske nogometne reprezentance.